Takole nadaljujemo pa z našim naslednjim glasbenim gostom, ki prihaja čisto z drugih glasbenih logov, da takole rečem, Miha Vanjič, dober večer, ki želim. Dobro večer. Kako bi opisal svojo glasbo, kako bi se predstavil našim gledalcem, preden si zavrtimo tvoj čisto svež video spot? Ja, to je, vsadega glasbenika, ko to vprašaš, je to kar zahtevno vprašanje. Ne? Jaz bi rekel, da imam en pop okvir, ki pa ga nekako nadgrajujem z malo soula, R&B-a, kakšnih jazz elementov, pa tudi določene etno smernice so noter začrtane, ker imam tudi noter par etno inštrumentov, recimo kaval, to je en tak čudovit makedonski inštrument, pa recimo indijski sarod, tako da ena taka lepa zmes vsega skupaj je noter. Lepa zmes, ki je nastajala kar nekaj časa, je tvoja prva CD plošča, 9 življenj. Nastajala je kar nekaj časa, koliko časa? Jaz sem zato pa tudi, da smo 9 življenj, seveda. Ja. Ja, to je v bistvu ena taka moja zelo osebna zgodba, ki je res dolg nastajala. In par let več, bi rekel, vse skupaj skoraj eno desetletje, od teh prvih idej, in potem do same realizacije, ne? Ker vsak ustvarjalni proces ima oscilacije, ne? Od vzponov in padcev in tako da potem končno sem to lahko s pomočjo mojih čudovitih prijateljev in glasbenikov tudi realiziral. Če kdo želi slišati, kako zveni 9 življenj, nas kar pokličite, naši telefonski številki poznate. Miha vam bo z veseljem tudi podpisal in podelil. Naši telefonski številki poznate. Danes bomo si ogledali tvoj prvi videospot, da takole rečem. Med mesečino in snom. Kako to, da si izbral to pesem? Med mesečino in snom? Ne. Kako to, da sem izbral to pesem? Ja. Zato, ker mi je zelo blizu, je prva pesem, ki je nastala v sklopu teh 10, ki so na albumu, je ena tak intimen napev vsemu, kar se dogaja med mesečino in snom. Tako da, tudi potem, ko sem se pogovarjal z avtori videospota, za katero pesem bi posnel videospot, je bila to ena taka zelo spontana in sinonimna odločitev in to je to. Morda je bilo to prvo snemanje videospota? Ja, prvo. Ta videospot je nastal v sodelovanju z krasno ekipo Benjamin Produkcija, ki je kar uveljavljena v slovenskem prostoru na področju snemanja videospotov. So oni, Benjamin Produkcija, kot celota, so avtori rok dokumentarca o Bigfoot Mami. Mi so moji zelo dragi prijatelji in smo se odločili, da bomo to pesem posneli v plesni maniri, na en tak intimen način. Notri v spotu so glavni akteri moji prijatelji, tako da smo tudi na ta način dobili neko iskrenost, neko intimnost in tako. Jaz predlagam, da si ga kar ogledamo in uživamo, torej Miha Vanjič in Med mesečino in snom. Zdihi mehke radosti vročih rameni, prevreti poljubi, zgubljeni v grehi. Dolga leta čakanja, stkana v minljivosti, nam kažejo pot, kjer iskanje rodi. Sončne ure dotikov soju nežnosti, ujeti spomini, skriti med očmi, ko pade dan, bespečnost lepe drznosti, se obračamo tja, kjer do ti govori med mesečino in snom. Angel spi med mesečino in snom.
tesno, dok ti govori. V prepletu, ko pade dah, nespečnost lepe drznosti, tam do ti govori med mesečino in snom, angel spi, med mesečino in snom, usode. We'll be right back.